по своє ще є час, кінь мимо нас бежить. Час, кінь мислі хліб є нам розкормив трошки дні. Ти завідно серцю своїм чувай скорно не. Чувай та заклад позабіга ніколі не. Живєння ніле мотки раздасте я біоліце. Живєння прийскушня є за нею страйніше. За тісте прідне раке, добра уста ліп на смех. І знаю й міти раді за те скучить ти у гри. Сей час хіті-хіті, хіті кот ночко прийде дан. Сей час хіті-хіті, хіті кот ладя у пристан. Час хіті-хіті, зато не чувай та заклад. Споміне ліпе помні, люди борзір у прихан. Лепотки раздасте я віоліце. Живєння преіскушня є за нею страйніше. За тісте прідне роке, добра уста ліп на смех. І знаю й міти раді за те скучити у гри. Сей час хіті-хіті, хіті кот ночко прийде дан. Сей час хіті-хіті, хіті кот ладя у пристан. Час хіті-хіті, зато не чувай та заклад. Споміне ліпе помні, друге борзір у бретан. Сей час хіті-хіті, хіті кот ночко прийде дан. Сей час хіті-хіті, хіті кот ладя у пристан. Час хіті-хіті, зато не чувай та заклад. Споміне ліпе помні, друге борзір у бретан. Споміне ліпе помні, друге борзір у бретан. Lep pozdrav, spoštovane gledalke, dragi gledalci, ja takole, čas hiti, hiti in kako hitro hiti, a ne, dragi moji? Veliko nočna nedelje je danes, pa že prihajamo v mesec april, a ne, tako da res, tale prva skladbica je, lahko bi rekla pravšnja, ne, čas hiti, hiti, no, bomo pa danes vse tja do 12 ure malce ustavili konje, a ne, bomo ustavili tole našo uro, sicer pa za povrhu vsega smo eno uro še naprej predstavili. Danes je res, upam, da, ja, kaj ne rečem, da ni bilo naporno ne se ostati, pa da ste zdaj le pravi čas skupaj z nami v naši družbi vse tja do 12 ure. Ansambel Lunca je začela tale uvodni pozdrav z naslovom, torej čas hiti, hiti. Z velikim veseljem bom seveda šla do naših gostov v nadaljevanju. Sicer pa nič 90 93 61 22 telefonska številka. Danes je tematika seveda velika noč, veliko nočne dobrote, kaj vse imate danes na mizi seveda in pa nagradna igra. Vse tja do 12. ure bomo danes zbirali torej vaše telefonske klice. Za dve, torej čudoviti nagradici, Plastika Skaza vam danes podarja kar dva organka. Nič 90 93 61 22, organko, torej koš za ločevanje, odpadkov, ravnopravšnje, za cele prihajajoče se vrtnarske dni, ko bomo seveda odšli na naše vrtove, jih seveda polepšali, posadili, zdaj le bo pravi čas, torej tudi za kakšno setev že, sicer še čakamo torej ledene dobre može, kakorkoli že, in organko je torej pravi naslov za ločevanje odpadkov in pa seveda za pridelavo prvorazrednega komposta oziroma osnovo za prvorazredni kompost. Danes podelimo torej dva, nič 90, 93, 61, 22. Lunca je začela z čudovito skladbico, torej ustavimo zdaj le malce konje, dam jim seveda kontra, oni so govorili, da čas hitro teče. Glasbeni predah si bomo zdaj le zopet privoščili z prvim glasbenim spotom. Vi pa, drage gledalke in gledalci, ne, nič 90, 93, 61, 22 številka, na hitro nas pokličete, poveste seveda vaše ime, odkot nas kličete, pa morda tudi seveda še dodate piko na i, da nam takole malce poluštate tukaj naše bonbončice in pa seveda okus, pa bom kakorkoli že, in nam poveste, če doma torej imate sedale v tem trenutku bogato, a ne, obloženo mizico z velikonočnimi dobrotami.
številka, kot sem rekla, kot sem že povedala in seveda jo že dobro poznate, torej znana, 090-93-61-22. Skrbno bomo zapisali vse vaše klice in jih seveda dali v našo škatlico. Sicer pa Lunca danes veliko stvari ima dopovedati, kaj vse se jim bo dogajalo v naslednjih mesecih. Pa seveda morda tudi kakšen plan imajo za 2016, seveda bodo izdali v nadaljevanju. Bodite naša vesela družba vse tja do 12. urce. Počasi se jim, dragi moji, pridružim. Zdaj pa zopet glasbeni predah. Ti dežela ljubljena, kjer se z morjem raj konča, moj si dom, tebi bom večno pel. Mati zlatega srca, ki v dobroti se razda, tvoj sem si in hitim ti v objem. Tudi ko jo češ lepa, a najraje vidim smet in sonca žar. Ti dežela ljubljena, kjer se z morjem raj konča, moj si dom, tebi bom večno pel. Dežela ljubljena, kjer se z morjem raj konča, moj si dom, tebi bom večno pel. Mati zlatega srca, ki v dobroti se razda, tvoj sem si in hitim ti v objem. Tudi ko jočeš, lepa si, otožnost te krasi, a najraje vidim smet in sonca žar v tvojih očeh. Ti dežela ljubljena, kjer se z morjem raj konča, moj si dom, tebi bom večno pel. Sanjam pomlad, zvonje bliva, cvetja opoljstvo i gričev in trat. Julijske dni, ko se zlati, morje, ki v soncu valovi. Čakam jesen, topel objem, hram me povabiš tam dobrim ljudem. Zimo i mraz, blaženi čas, mislih na tvoj obraz. Mislih na tvoj obraz. Spomin na morje oziroma prihajajoči se dnevi so ravno pravšnje, ne? Oziroma tale uvod, tale spot, morje, počasi, da že vonjava, ne? Tako leži ga, prav lep pozdrav, a ga tudi ti? Morje. Morje. Jaz morje vedno nosim v srcu, ker sem rak po horoskopu. Bejšno, jaz tudi. A pa, no povej zdaj našim, prosim, koliko je težko rakom v življenju, sicer je Alen tudi. Ste, rak, to pomeni kaj? A nam je težko v življenju? Juli? Juni, juni. Juni, ti si, juni ti pa? Juni. Juni, aha, jaz sem juli. Aha. Tako da ja, ampak smo pa raki, ne? Pa ni nam težko. Ne, raki so najboljši. Ja, raki so najboljši. Taki ljubeči, domačinski. Morje imamo zelo radi, sploh, ker nas povabijo tja špilat. A res, no, vse to pa tudi. Da šalo skočimo v vodo. Tako, dobrodošli seveda ansambel, kaj je ansambel ali skupina Lunca? Je kar ansambel. Je razlika med skupino pa ansambloma, ne? Je mogoče razlika,
ki se je mogoče nekateri drugi ansambli ne zavedajo, tako se je mi. Mi poudarjamo, da smo ansambli ravno zaradi tega, ker izvajamo narodno zabavno glasbo, primarno. Da se še bolj ve, ne da nas potem kličejo, a bi prišli k nam igrati samo zabavno glasbo. Ja, tega pa ni zaradi tega, ker smo primarno narodno zabavni ansambl, poleg tega se tudi izvajamo narodno zabavno glasbo kot avtorsko. Skupina se mi zdi, da je primerna bolj za kakšne plesne zadeve. Aha, tako. Evo, dobro definicijo si nam zdaj povedal, Žiga. Pozdravljamo pa skupino Gadi. Če nas slučajno gledate, smo zelo dobri prijatelji. Zelo dobri. Kaj to zdaj pomeni? Ker oni so skupina. Skupina, ja. Dobro. Nič 93, 61, 22. Ana, ti si boš pripravljala tamle seveda tudi lističe. Te bom poprosila, lej, takole notri so lističi, pa seveda kuli. Drage gledalke in gledalci, danes torej vsi telefončke v roke, kaj ti, podelili bomo danes dva organka. Enega imamo tukajle že pred našo mizico, torej koš za ločevanje odpadkov. Bomo seveda takole na kamero našo pokazali. Enega držim torej v rokah, prav gotovo bo romal v, bom rekla, pravo gospodinsko družinico. Naj povem, da v organka lahko mečete približno en mesec, ne, organske odpadke s pomočjo posipa z mikroorganizmi, takole samo malo kot en ščepec soli dodajate vsak dan, se bodo seveda tile organski odpadki spremenili v, bom rekla, v osnovo za prvorazredni kompost. Vsak dan boste dobili tudi fermentacijsko tekočinico, ki jo boste tukaj iz tele pipice seveda dali ven in je to odličen koncentrat za zalivanje vaših rožic, povrtnin, zato bom rekla tekočinico, lahko zalivate tudi vaše vrtove, jagode, paradižnik, tudi solato in pa seveda vse balkonske rastlinice in seveda izdelki, pridelki bodo čudoviti, dokazano, da so izdelki res in pa pridelki veliko večji, kar je pa najbolj pomembno je pa to, da seveda nekako sklepamo tale krog in ločujemo torej organske odpadke. Imamo težavo z njimi, ne vemo, kam jih seveda dati. Večinoma imate doma te naše rjave kantice, ne, velike kante, kamor odlagamo torej organske odpadke. S pomočjo organka boste seveda si sami pridelali torej prvo razredno osnovo za kompost, fermentacijsko tekočino, pa še težav ne boste imeli torej z ločevanjem odpadkov. Nič 90, 93, 61, 22, danes torej delimo kar dva, tukale ju imamo, torej Plastika Skaza podarja danes dva. Sicer pa, draga družba, ko smo ravno pri odpadkih, pa dajmo noto to temo, dan zemlje bo počasi, Žiga, pri vas ločujete plastiko, papir, organske odpadke? Skrbno ločujemo zaradi tega, ker se mi zdi, da je res potrebno skrbeti za naš planet. Toliko lepih stvari nam je dal, zakaj mu ne bi tega vsega vrnili. Uh-huh. In peljali naprej tudi našim prihodnim generacijam. Včasih kar malo pozabimo na to. Pozabimo na naše zemljo. Se pa opravičujem, jaz moram vse v imenu ansambla Lunca zelo lepo, toplo pozdraviti na veliko noč. Upam, da nas gledate. Tako. Tako, odlično, potička pri vas doma, se je pekla? Umerja sveta, kaj se ne vidi? Ne! Jaz sem že vse pospravil, kaj smo mi. Torej, si ljubitelj sladkega? Totalni. Kaj si bolj, sladko snet ali slano snet? Slano snet. Veš, koliko ti bom rekel, če oboje skup združiš, pride kar super kombinacija. Dobiš, kaj bi rekel temo, sladko, slano kombinacijo, a ne? Žiga, tvoji prijatelji so danes tudi s teboj, skupina torej, ne, ansambel Lunca, da ne bo pomote. Lunca sestavlja oziroma sestavljajo kdo? Ja, dejmo povedati. Evo, čist na vaši levi strani, ki gledate doma, je Miha Selič, naš kitarist. Torej, kitarist na... Tudi ekonomist. Zdaj bo začel urejati račune, ki mu naša računovodkinja vse bilance in vse stvari preda. Uh-huh. Študira ekonomijo, bravo, tudi gleda po Garminu, ki gremo na pot, kako najhitreje in najceneje priti na želeno točko in predvsem najvarneje. No, Miha, bomo pokazali Miho. Miha, takole, lej, ves poljub, vsa tak poljub, a veš, a si še samski? Hitro dam nazaj, ne? Ne, to pomeni, da bomo pošiljali poljubčko danes.
Oboževalkam. Potem je? Ja, potem je naš Luka Pintarič, naš basist, ki je istočasno tudi aranžer ansambla Lunca, se ustvarjamo čisto avtorske komade, na kar smo še posebej ponosni. Luka študira muzikologijo, bravo. Zato ima še prav posebej, a vidite, koliko ima velike ušese? Vidimo, ja. Če... pa dober posluh potem sklepamo, ne? Zelo ker, dober posluh. Ker veš, ko pride zvok, se res. Potem v vseh teh velikih ušesih, ne, zvija, pa točno tako. In zato smo še toliko bolj ponosni na našega Lukca. Ja, dobro. Evo, on še ima danes našo majčko, Luka, o kateri bomo tudi danes govorili. Ja. Luka, si zaljubljen? Pa še kako, Luka, lej, ti dam mikrofonček. Ha? Ne bi ti mikrofončka zdaj. No, Luka, imaš pa, kaj, imaš boljšo polovico ali nimaš, ali sem simpatija? Se lahko znajdeš, veš, imaš kitaro tudi. Rečemo, da je simpatija, no. Sam, da ni prijatelj. Ne, se ti da, najbolj da daš ta mikrofon nazaj. Potem je z nami seveda tudi... ja, naš harmonikaš. Zelo zanimivo, tale prisrčen fantič, ki ga zdaj opazujete. Ime mu je Alen, piše se Tillinger. In od začetka, ko je prišel sem v Lunco, smo ga vsi klicali Tilen, ker se Tillinger piše. In zdaj je še vedno ta fora. Tilen. Ja. Ga pokličete še Tilen? Ne, si ne upamo. Najmanjši, ja. Ki ima najgloblji glas v ansamblu Lunca, pa je bas in je odličen harmonikaš. Alen že ima kar vrsto priznan pokalov doma, ki jih še sicer ansamblu Lunca ni pokazal, ampak smo pa po drugih informacijah slišali že, da je Maris celo kolekcijo tega na podstrešju. Zato smo še toliko bolj ponosni. Predvsem zato tudi, ker... da velik podarek tudi na ljudsko pesem. Uh-huh. Slovenske ljudske pesmi je treba ohranjati. In veseli smo, ja? Da je temu tako. Katero bomo zapeli za ljudsko? Katero bomo zapeli? Imamo kakšno ljudsko z rukava? Imamo velik ljudski. Katero dajmo? Na adio, pozdravost. Dajmo, pa dajmo torej uživo. Dajmo. To se bo zdaj slišal. Ja, se bo slišal, zakaj pa ne? Okay, seveda, gremo. Bomo začeli? Sem malo Maja. Evo, na hitro. Veš kaj, s tem komadom smo bili lansko leto zdaj na Crkvenjaku 2015, drugi po mnenju strokovne žirije. Zato se mi zdi, da nam ne bo delo kaj da s problemom. Jaz upam, da ne. Gremo. Same Mark! Nekoga imamo na telefonski zvezi. Ana, dober dan. Halo. Živjo, kdo je z nami? Halo. Halo, halo? Halo? A se slišimo? Ja, se. Kdo je z nami? Tukaj pa Ida pri telefonu. Ida, odkot nas kličete? Iz Škofje vasi. Ida, Škofja vas, hitro Ida številko. Lepo vas pozdravljam, vse skup. Odlično, pa vam želimo seveda lepe... Vam želim lepe... praznike. Tudi mi vam lepe velikonočne praznike. Ja. Ida, hitro mi povejte še številko. 03 5415 Hvala lepa, Ida, za klic, pa lepo se mejte, pa držim pesti torej za organka, prav? Enako. Srečno, nasvidenje. Nasvidenje, ker takole bomo naredili, lističe bomo dali ven, hvala lepa, tako skupaj in damo noter, še nekoga imamo na zvezi. Dobar dan, kdo z nami? Helena tukaj. Kdo? Helena. Helena, odkot? Celje. Helena, hitro številko? 41 972 162 162 041 Ja. Dobro. Helena, tudi vam lepe velikonočne praznike. Hvala, enako. Srečno, nasvidenje. Takole danes podeljujemo dva organka, ki ju imamo tukaj v našem studiu. Tisti, ki bo organka seveda dobil, ga bo prišel iskati na televizijo Celje za prave gospodinje in pa seveda za tudi moške, a ne, še posebej prav, a veš, Žiga, pride organko za moške, ker ponovat moški ne, odnašajo, ne, smeti, vse pri nas je tako, ne, dol in pa se kregamo, kdo bo nesel smeti dol, kam bodo šli organski odpadki, jaz vsak večer se res zbiram te odpadke, oziroma prej je bilo tako. In potem zvečer, ne, na kompost je treba nes, pa to, ne, in pa smo se vsi skrigali skoraj, no, kaj ne rečem. Ampak smo pridni. Ja, ste pa pridni, fantje, absolutno. S pomočjo organka boste seveda se izognili tem težavicam, danes podeljujemo torej 2-0-90-93-61-22. Katero že imamo pesem? Sam bo z nami pela, veš? Seveda, ne, ne uide. Adio, pa zdrava ostani,
podaj mi še enkrat roko, a da me nikdar ne pozabi, če ravno drug patiš tvoj bol. A da me nikdar ne pozabi, če ravno drug patiš tvoj bol. Pa čudovina! Res lepa. Ljudska, to je zelo pomembno, ne Žiga? Zelo pomembno. Ja. A greva naprej? Kam? A te spomnim, kje smo ustali pri predstavitvi naših članov. Naši kamermani zdaj še čakajo, je to boljša polovica, ne? Ja, seveda je treba predstaviti, že imajo nacentrirano, evo kako se ji približuje kamera. Tole je pa naša Ana, piše se Šket, lahko jo najdete na Facebooku, ki ima največ prijateljev od vseh nas. Še več prijateljev kot Lunca, si predstavljaš? No, ja, vse to je fajn. Zelo popularen tale obraz. Ja. Naša Ana pa študira pravo. Ujuj. Ja, je naša pravnica, ureja te zadeve, če pride slučajno do kakšnih problemov. Tako da vam se pravno svetuje. Tako, tako. Odlično, drugače Ana. Pa najlepši ženski glas ansambla Lunca. Ja, bi rekla, da je edini ženski glas, razen če imate kaj še zapovedati, morda kaj drugega, edini ženski glas. Ana je šolana pevka, sedem let, ne? Sedmo leto se že šola solo petja pri odličnih učiteljih in mojstrih, ki tudi nas druge urijo, da znamo zapet, da pridemo skupaj na prave frekvence, odlično. Da super zazveni. Cel čas te buljim, ne, da te gledam, buljim v tole tvojo frizurco. Ja, odlično. Čmo pokazati, ne? Jaz mislim, da sem že malo siva, sem ti pa res bolj siv. Sama, veš, kaj je problem? Da sem bil zadnjič pri frizerju, a zdaj me dejansko približujete. Zdaj te pa dejansko reš čist. Zadnjič sem bil pri frizerju, koliko rečeš, da sem star? Po frizuri so deč velik. Ne, dejansko mi sivi lasje že rastejo, prav moj. Ne. Ja. Res? Ja, in to si zdaj izogib, a ne tega, da... Ne, je bilo pred tem. Aha. Pred tem sem si se že varoval. Sive lase že imaš. Ja, pa more biti malo, veš kaj? Jaz bi ti dala, ne vem... Inki, tako, kaj 25 bil... let. 25? 26. Aha. 26, Polonca rekla. Aha. 26. 25, v redu. Se že malo približujemo. 20. 20? Ja, to si me pa malo pomladila. Evo. Sej vem, koliko si star, zdaj sem zvedla. Aha. Ja, malo več, a ne? Tam vmes, med 20 in 25 let. Se meni ti dajo več, tako da ja, le. Ne, kakor mi ti pa damo že manj. Tako se počutiš, tek si. A pa veš, kaj me pa zdaj najbolj zanima? Kater bo vzel tale mikrofon pa mene predstavo? Ana, izvoli. Okay. Ja, zdaj, seveda je še pa naš Žiga. Poleg tega, da ima v bistvu sive lase. Ja, ne, pa mi delate, tako ne? Ne, to sam. Sam tek dela. To je vse del stylinga. Ok, styling, ok. Ne, naš Žiga je pa v bistvu vse stranski, je tudi v bistvu naš tekstopisec, tudi pisec v bistvu melodij, večina skladb ansambla Lunce. Je pa v bistvu tudi sam voditelj radijski, televizijski. Mu gre to dobro od rok? Mu gre. Ste ga že ocenili? Ja. Ponovadi so tisti njegovi bližnji, pa, ampak bližnji, ne, najbolj konstruktivni, kritika, tista najboljša. Ja, mislim, da mu kar povemo. Ste mu povedali tako, to je dobro, to ni dobro, ne? Z dvema besedama sicer kaj je Žiga? Žiga je? Kakšen? Dve poseben. Kreativen. Pa kreativen. Ok, ostanemo pri tem. Naslednja pesem, Ana, bo, bom rekla, uvod v dogajanje, ki je pred vami. Tako je, naslednja pesem je pesem Lunce. To je tudi v bistvu avizo našega v bistvu festivala pesem Lunce, ki smo ga v bistvu tukaj že tudi predstavili. Zdaj pa v bistvu pred nami tretji festivalski večer, pa v bistvu potem v maju še finale. Kako je bil drugi? Drugi je bil super, mislim, da ljudje so bili zelo navdušeni, tudi mi, ansambli. Dobili smo super finaliste, tako da verjamem, bo tudi tretji, tako super. Zdaj, kdor pa še ni bil oziroma je že bil pa vabljen, da si se v bistvu tudi sam prepričal to. Prepričal to in da pridejo, a ne? Kdaj se bo odvijal tale tretji dogodek? V petek, 1. aprila ob 19.30 uri. Ja. Od se ne hecamo. Pa vzemte to zares, da ne te misli, da je to 1. aprilska šala, ne? Ja, ne, ne, bomo. Tokrat imamo goste festivala.
Ja, uh-huh. Ja. Kdo so gostje? Ansambel Vikend, uh-huh. Tudi v bistvu lanskoletni zmagovalci festivala Slovenska polka in valček, tako da verjamem, da bojo zaigrali tudi Sina, tako da jaz sem prepričana, da je to odlična priložnost, da si ga tudi lahko v bistvu uživajo poslušajo in se tudi ogledajo. Med drugim tudi Ansambel Vikend. Tako, v nadaljevanje bomo seveda še veliko in več povedali. Žiga, jaz vas vse vabim na tale podi, ne, da zaigrate torej naslednjo pesem Uvod v dogajanje, torej 1. aprila. 1. april bo tisti datum, ki si ga morate, ne, zapisati na koledar. Pesem Lunce zdele, ne bodite zasanjeni, dragi moji, ampak dobro, čisto malo vam dovolimo, ne. Danes je le velika noč, umirjeni smo, v krogu seveda naših domačih, pa seveda v družbi naše oddaje v nedeljo pod Lipco. Tako da, smo pripravljeni? Žiga? Odlično, druga pesem, torej pesem Lunce. Na nočnem nebu drameli pelučke se blešče, srce želi mi pozabiti na skrbi težave vse. Igrati melodijo nežno še naslednji dan, srečo mi imam bližno ujeti misel sladkih san. Skrivnostna, nočna, gospodična, prazna, bolna, vidno mična. Drka ti takrat, ko vidiš dvoje, troje vrače, oceani vsi vedo, da šale z njo nikoli ni bilo. Vzame enkrat drugič, da ta sila risi čudežna. V mesečini pisem lunce, ko trkam s pismijo, na tvoje srci naj bo za vse. Da me žene lipe punce, zdite se, kot zvezde, ki na nebu zažari. Naj bo za vse, da me žene lipe punce, zdite se, kot zvezde, ki na nebu zažari. Skrivnostna, nočna, gospodična, prazna, polna, vedno mična. Drka ti takrat, ko vidiš dvoje, troje drače, oceani vsi vedo, da šale z njo nikoli ni bilo. Vzame enkrat drugič, da ta sila res je čudežna. V mesečini pisem lunce, ko trkam s pismijo, na tvoje srci naj bo za vse. Da me žene lipe punce, zdite se, kot zvezde, ki na nebu zažari. V mesečini pisem lunce, ko trkam s pismijo, na tvoje srci naj bo za vse. Da me žene lipe punce, zdite se, kot zvezde, ki na nebu zažari. Že tekam takole, odlično sem se malce tjale zagledala, ne? Odlični ste, sicer pa ansambel Lunca že, ne, ne grem tebi. Alen. Tako, Alen. Super, zapomnila. Kako dolgo že Lunca? Več kot dve leti. Več kot dve leti. Tako. Veliko se vam je zgodilo. Po dveh letih precej. Festivali? Festivali, tekmovanja. Morda kakšna, bom rekla, zelo taka prestižna zadeva, nagrada, ki jo moramo še enkrat poudariti. Smo bili za našo prejšnjo, ko smo čas hiti zašpilali, smo bili drugi na Cerkvenjaku, potem smo bili na Dolgi gori, prvi, tako Luče tretji, kaj smo še kaj imeli? Evo, naš nevrjalno smo bili. Ampak moramo pa zdajle nekaj povedati, ne, Žiga? Zdaj se pa k meni obračaš. Ja? Zdaj se pa k tebi obračam. Kaj moramo povedati? Ja, moramo povedati, da ste zelo veseli bili klica, prav gotovo, da ste izbrani. Zelo veseli. Ojoj, pozabili so. Groza. Ja, veš, kako je bilo? Nastal je komad z naslovom Zgodba najna. Okej. Okay. Zgodba najna, zelo lepo besedilo, zelo lepa melodija, ki jo je napisal Žiga Deršek. Bežna. In aranžma za ansambel Lunca naredil Luka Pintarič. Uh-huh. Ta komad smo se odločili, da pošljemo na RTV Slovenija. Zakaj pa ne? Zakaj pa ne? Zakaj pa ne? Oddaja, zakaj pa ne, ne? Veš kaj, oni organizirajo en zelo super festival, uh-huh. Ki se imenuje, če še ne veš, da je Slovenska polka in valček. In ker je 2016, je tokrat 2016. In ker je 2016, je kateri po vrsti? 2016. Skoraj. Skratka, gre za najimenitnejši festival narodno-zabavne glasbe Slovenska polka in valček. Res smo zelo veseli. Tekmujemo. Kako je bilo to? Kdo je sprejel klic?
Jaz. No in ti pogledaš, kva tole me kliče 01. Andrej Hofer. Ja? Kliče, pa ker ga imam že v imeniku shranjenega, ker smo, prej sodelovali. Ne, ne, sploh ne, čist tako je bilo, mes smo slučajno vaje. On mene kliče, jaz se oglasim, zdravo Andrej, živjo, kako si, super. Kak vam kaj gre, a kaj vate, ja, ja, kak si ti, ni panike. In potem tak, sprejeti ste, kam? Jana Slovenska Polka in Vajček. In ti v tistem trenutku, wow, kako, a si rekel, wow, tako, ej, si se zadrl, kaj? Ej, prišel sem noter v sobo, smo se zadrli tako, da ga je skoraj odnesel do telefona. Ja, ja, tako je, odlično. Res smo veseli. Zdaj se pripravljate, delate na tem? Ogromno delamo na tem, ogromno se trudimo delati tudi na promociji, tako ansambla Lunca, kot pesmi Lunce našega festivala, v bistvu smo edini ansambl v Sloveniji, ki se gre še poleg drugih ansamblov lasten festival, delamo nove komade za druge festivale, snemali smo spot za zgodbo najeno, ki bo išla, potem 10. aprila, 8. aprila je festival v Podčetrtku. Res je fulje stvari, res je ogromno stvari. Res. Kako vaše, ja. A še lahko? Vem, da ti zelo dobro gre tole od ja, poleg tega še sprejemamo vse vaše telefonske klice, ki bi radi, da vam igramo ali doma ali na veselicah. Klicali so nas tudi Slovenci iz Švedske, tako da gremo maja na turnejo po Švedski, tako je, igrali bomo vsem tistim, ki so odšli iz Slovenije in se imajo tudi gor lepo in verjamem, da bomo imeli pravo zabavo. Bravo, tretja pesem za danes. Tretja pesem za danes je pa Moja si dežela, krasen Vajček, ki sicer ni naše besedilo, je pa zato melodija ansambla Lunca. Odlično, odlično. Hvala lepa, Žiga. Hvala, mikrofonček vam vzame, torej številka 3 oziroma v tretje ansambel. Ja, ansambel Lunca. Daj povej mi, tička ti, ki bo kratko vanoli, ali je še ki tak si, ki lepo te je odit. Tako lepo je vrani, priske lep je to spomin, priči po sejanju si, trgavince nam rodi. Si dežela, lepša kot zahra, sladkosti ti si polna, lepša kot pomlad. Moja si dežela, tebi lepše ni, polna poželenja in prelepih dni. Kjer harmonija igra, tam si godec duška da, tu se morje lesketa, lepa si Slovenija. Slovenija.
dobrodošli pri Brglezu, drage gledalke in gledalci. Vsak dan odličen svež kruh in pecivo, pa tortice sadne, čokoladne, ko praznujete praznik. Za njihovo torto si polepšajte v poletnih dneh, s sladoledom se osvežite in seveda v njihovih lokalih kavico popite. Za vas pripravljajo kruh, kekse, slaščice in torte vseh vrst, oblik in za vse okuse. Obiščite seveda vse Brglezove poslovalnice, pestra ponudba kruha, keksov, slaščic in tort, torte okrogle, oglate, kakšne posebne oblike, morda si nadstropno zaželite, vse to pri Brglezovi dobite. Imate težave z biološkimi odpadki v gospodinjstvu? Vas motijo neprijeten vonj, gnitje, insekti, kupovanje dragih vrečk, dnevno praznjenje v zabojnik za biološke odpadke? Imamo rešitev! Koš za biološke odpadke Organko. Je nepogrešljiv v kuhini in ne privablja insektov. Odpadki v Organku ne gnijejo, prazniti ga je potrebno le enkrat do dvakrat mesečno. Kako uporabljamo koš za biološke odpadke Organko? Pred prvo uporabo najprej preverite, če je pipica zaprta. Obrnjena mora biti k napisu Close. Odstranite pokrov in s priloženo merico na dno koša potrosite pest posipa za biološke odpadke. Dodajte ostanke sadja, zelenjave in druge biološke odpadke. Velike kose razrežite na manjše zaradi lažje fermentacije. S priloženim ravnalom dobro potlačite odpadke. Z merico ponovno potrosite pest posipa. Koš zatesnite s pokrovom. Vsak tretji dan odprite pipico in odlijte fermentacijsko tekočino. Razrečite jo z vodo v razmerju 1:200 in jo uporabite kot gnojilo za rastline. Nerazrečeno lahko uporabite za vzdrževanje čistoče v otokih in za higienizacijo greznice. Postopek ponavljajte, dokler koš ni poln. Nato vsebino izpraznite v zabojnik za biološke odpadke. Ste lastnik vrta ali kompostnika, priporočamo uporabo seta za kompostiranje. Koš za biološke odpadke Organko, set za kompostiranje. Kako uporabljamo Organko set za kompostiranje? Ko prvi koš napolnite do vrha, z ravnalom potlačite odpadke in z merico dodajte 2 pesti posipa. Nato skozi pipico odlijte fermentacijsko tekočino, zaprite pokrov in pokrov dobro zatesnite. Koš postavite za 14 dni v prostor sobno temperaturo, da odpadki fermentirajo. V tem času nadaljujte zbiranje odpadkov v drugem košu. Na vsake 3-5 dni odlijte fermentacijsko tekočino. Po 14 dneh je postopek fermentacije zaključen. Odpadno maso zakoplite v zemljo ali jo odložite na kompostnik. V zemlji se že v 3-4 tednih spremeni v kompost prvega razreda. Kaj sodi v Organka? Van odlagamo olupke sadja in zelenjave, ostanke pripravljene hrane, jajčne lupine, čajne vrečke in drugo. Van ne sodijo tekočine, velike kosti, papir ali pepel. Sveče Šeško. Nudimo vam nove steklene ekološke sveče na parafinsko olje z gorljivostjo do 30 dni. Velika izbira žalnih setov in dišečih sveč. Sveče Šeško Celje. Super zima s Swiftom. Že od 9999 evrov, gorivom v vrednosti 500 evrov in kompletom zimskih pneumatik na platiščih. Ne izbirajte med tem, ali boste videli na blizu ali na daleč. Izberite izgled. S progresivnimi stekli Varilux uživajte v popolnem vidu in popolnem izgledu ob vseh priložnostih. Sedaj lahko dobite 2 para progresivnih stekl Varilux za ceno 1. Moj specialist je AS. Sklenite svoj krog varnosti in zavarujte svoje zdravje s paketom Specialisti in zdravila v ugodni olimpijski ponudbi. Adriatic Slovenica. Z olimpijci že 24 let. Ali pri izbiri barv sklepate kompromise? Morda, ampak ne z nami. Spektr Žalec. Specialist za barve številka 1.
Lepše je, ko skupaj načrtujemo prihodnost in uresničujemo cilje. Stanovanjskim kreditom Abanke je pot do novega ali prenovljenega doma krajša. Abanka, banka prijaznih ljudi. Nič 90, 93, 61, 22, številka, torej danes, aktualna vse tja do 12. ure. Podeljujemo, kaj podeljujemo, Ana? Organka, da bomo organski in bomo vračali, kot je rekel Žiga, nazaj naravi, kar nam je dala. Evo, Žiga, dvigni ti tega organka, ti pa dvigni onka organka, le kak lepega imamo danes tukaj le še, a ne? Z seveda priloženim 1 kilogram posipa. Ta posip je seveda tudi odličen za kompostnik. To pomeni, da malo ga vzamete, ščepec oziroma pest tega le posipa lahko vržete torej direktno na kompost in vam kompost potem tudi hitreje deluje. To so mikroorganizmi, čisto naravne sestavine torej tega posipa, tako da nič 90, 93, 61, 22. Čisto na hitro, ne? Nas pokličite, poveste, odkud kličete, številko telefonsko vas damo v tole našo bolnico in ob koncu daje, torej podelimo danes dva organka. Tukaj le imamo enega takega lepega, čisto pomladanskega, Ana, si videla? Ja, z metuljčki. Seveda si lahko organke polepite z svojimi nalepkicami, kakorkoli želite, funkcija je seveda ista. Po 3-4 dneh do 1 tedna dobite torej prvo fermentacijsko tekočinico. Naj povem, da jaz imam doma 4 s 4, torej delam in moram povedati 1A, enega že fermentiram dobrih 9 mesecev, tako da zdaj le počasi ga bomo spravili v zemljo. A veste, kako deluje organko? Da to, ko napolnimo notri, a ne, vsak dan se seveda usedlina oziroma organski odpadki popolnoma se sedejo. Ne morete verjeti, kaj naredijo tili mikroorganizmi. Ko jih dodate gor, je nekako v enem dnevu do 2 dneh vsebina, kar si da vnotri, popolnoma znižena. Tako da, če date včasih tudi malce več tega posipa, se ta nivo zelo, zelo znižuje. Tako da lahko organske odpadke torej mečete v organka tudi več kot en mesec. Potem ga enostavno spraznete tako, da organske odpadke vržete oziroma date bodi si na kompost, da vam ta seveda še bolje deluje, ker ima tudi mikroorganizme, ki, bom rekla, dajo hranivo oziroma hranilo kompostu. Kar pa jaz počnem, je pa samo tako, da naredim globoke luknje takole v vrtu in organske odpadke enostavno vrnem nazaj v naravo. Nič 90, 93, 61, 22, torej podeljujemo danes dva organka. Tista dva, ki nas bo ta prva zdaj še poklicala, pa dodajamo še nagrade in sicer set velikih sveč, ki jih poklanja trgovina sveče Šeško iz Tkalske ulice v Celju. Tako da hitro telefončke v roke, prva dva, ki bosta zdaj seveda v nadaljevanju poklicala, bosta pa zraven dobila seveda še tudi tale bon. Znana številka nič 90, 93, 61, 22. Fantje mi seveda takole pokažejo. Ana, ti boš pripravljala si seveda v nadaljevanju tudi lističe. Tako da nas pokličete in zapišemo torej vse vaše podatke. Koncert Lunce oziroma tretji koncert. Ja, tretji festivalski večer narodno-zabavnega festivala Pesem Lunce bo na dan šaljivcev v petek 1. aprila. Vas lepo vabimo v Šmarje pri Jelšah, v kulturni dom, kjer vas tam pričakujemo, ansambl Lunca, gostje večera, ansambl Vikend, Polonca tudi pride, ne, je že rekla, da bo zelo rada naša zelo družba. Tudi lahko, ja. Humoristki Gela in Paula bosta tam. Aha. Ansambl Vikend sem že povedal, kaj še lahko povem vse ansamble, zdaj vročo novico, oziroma imaš telefon. Počakaj, imam telefon, Ana, hitro se zapišemo, halo, halo, kdo je z nami? Dobar dan. Dobar dan. Liljana iz Štor. Liljana iz Štor. Liljana, hitro telefonsko številko. Nič 31. Nič 31. 792 420. Koliko? 420. Tako, Liljana Štore, hvala lepa in vesele velikonočne praznike želimo. Svidenje. Srečno na svidenje, takole, a ne, na hitro. Ana, naprej, gremo, kdo je z nami? Halo? Halo, halo, kdo je v naši družbi? Ja, Marija, tukaj iz Celja, halo? Marija, hitro povejte številko. Ja.
nič 3, 5, 4, 8, 1, 5, 5, 8. Odlično! Marija, hvala lepa za vaš klic. Kaj pa, tudi va... kaj pa sveče bom dobila? To pa ne, seveda, da boste, joj, zdaj sem pa pozabila, torej sveče dobi gospa Marija in pa gospa Liljana. Odlično! Aha, aha. Hvala lepa. Srečno. Pa pridete seveda po tele kupončke tukaj na televizijo Celje. Takole, sveče smo ja, podelili, hvala. Gremo naprej. Srečno. Hvala, Dija. Nasvidenje. Nič 90, 93, 61, 22. Evo, lističe imam pripravljene tukaj na našem organku, tako da nas lahko zdaj le na hitro pokličete. Zbiramo torej vaše kontakte za dve lepi torej nagradi. Organka, ki jih danes torej podelimo in z nami seveda podjetje Plastika Skaza. Organka lahko imate tudi zunaj, na balkonu, lahko ga imate v kakšni shrambi, za hišo, pred hišo, kakorkoli že, morda pa tudi zraven seveda vašega kompostnika, tako da boste z njim ne samo sedelali kompost, ampak seveda tudi gnojilo. Naj povem, da je fermentacijska tekočina, ki pride iz organka, zelo močna, jo morate razredčiti, ker drugače lahko uničite svoje pridelke. Dober dan, kdo je z nami? Dober dan. Halo, halo. Fanika. Fanika, odkot? Iz Škale. Pišem Škale, hitro številko, Fanika. 03 ja? 5893 ja? 470. Tako, Fanika, hvala lepo za klic, pa lepe praznike želim. Hvala, nasvidenje. Srečno nasvidenje. Faniko, dodamo tole našo bolnico, gremo naprej. Številka je nič 90, 93, 61, 22. Izkoristite danes, dragi moji, ne? To priložnost. Žiga, kako bi ti pozval naše gledalke in gledalce, se pa že spol govorim. Nekoga imamo na zvezi, halo, halo. Halo, halo, kdo je z nami? A se slišimo? Dobro jutro. Halo, halo, halo. Gremo seveda naprej, na žalost, na tisti, ki nas je klical. Kumi, nas bo zval? Ja? Lušno ja. Je v naši družbi, zato vas vabimo, ja? Da pokličete. Evo jo. Halo. Pa že imamo, vidim. Pa že imamo, gospod. Dobar dan, kdo je v naši družbi? Dobar dan. Anica iz Velenja. Anica, pišem Velenje. Anica, kar številko? Nič 41. Ja. 806. Ja? 65. 656. 656. Ok, hvala ja. Lepa, Anica. Hvala, lepe, lepo zdrav. Lepe praznike, takole srečno. Še gremo naprej, nič 90, 93, 61, 22. Halo, halo. Ja, dober dan. Kdo je z nami? Antonija tukaj. Antonija, odkot? Železnega. Železno. Hitro, Antonija, številko. Nič 41. Ja. 628. Ja. 022. Sem zapisala, Antonija, hvala lepa, srečno. Hvala, lepe praznike. Lepe praznike, tudi vam same ženske dan skličejo, gospodinje. Pa vem, a ne, ker tekočinica je tista, ki tudi vabi gospodinja, veš, za zalivanje rožic je tale tekočinica res, kaj se zmeži ga? Kaj ti je smešno? Počaki, malo mi je špal povedal. Dobar dan, kdo je z nami? Halo, halo? Nič 90, 93, 61, 22, hitro, a ne? Poveste, damo vas v tole našo kroglico in seveda danes imate možnost, da dobite organka. Danes dva podeljujemo. Žiga, kaj je s tekočino? Tekočina je zelo, zelo dobra za zdravje, predvsem takrat, ko se približujemo zdaj, ko bo več sonca. Da ne bomo mote, pa ne fermentacijska. Veliko pit, veliko aha, pit. Okay. Tale tekočina vam bo pa pomagala, da bodo vaši pridelki res krasni na vrtu. Veliki. Ja, tudi veliki, normalno veliki. Tako, nekoga imamo na zvezi. Dobar dan. Halo, halo. Kdo je z nami? Halo? Ja, živjo, se slišimo. Kdo je v naši družbi? Vida iz okolice Celja. Kako vam je ime? Vida. Vida. Vida številko? Iz okolice Celja. Ja, Vida še številko. Nič 3, 1. Ja. 26. Ja. Dve ničle. Ja. Pa 39. Odlično, Vida. Lepe praznike tudi vam. Tako, Vida se je že poslovila, Vida gre v tole našo kroglico.
Pa seveda z velikim veseljem pozdravljamo naslednjega. Kdo je z nami? Dobar dan, Silva tukaj. Šmarja pri Jelšah. Šmarje? Silka. Same mal, kako ste rekli, da vam je ime? Silva. Silva, hitro še številko, Silva. 031. 031. 543. In 543. 325. 325. Silva, a boste z nami v Šmarju pri Jelšah 1. aprila? Lepa praznike. Silva. Silva se je že poslovila. A je še tukaj? Ja, sem še tukaj. A boste z nami z ansamblom Lunca na pesmi Lunce 1. aprila v Šmarju pri Jelšah? Pa zagotovo. Pridete v kulturni dom, super, vas bomo veseli. Tako. Hvala lepa. Odlično, srečno, nasvidenje, Silva. Silvo dodajamo seveda v tole bolnico. Ja, kam pa je staco moli? Ja, tam, kjer je najbolj varno in optimistično. Kakšen odgovor. Kaj ne rečem? Butast. Ja, polonca treba se znajti v vsaki situaciji, če. Odič 90, 93, 61, 22, še vedno torej sprejemamo telefonske klice. Žiga, predajamo telefonček Alenu, pozovi vse naše gledalke in gledalce, da nas zdaj lahko pokličajo. Kako bi to naredil Alen? Pokličete lahko na številko, ki je izpisana na zaslonu. Dobili boste dva organka s tem... Enega. Enega? Ja, ne, dva podelimo. A sam dva, jaz mislil, da en... En dobi enega. Kaj še boš povedal? Dobi ste eden organek. Organek? En organek. In vsi seveda poklica zelo nič, 90, 93, 61, 22. Kaj? Ja, dejmo še, ali lahko še mi karte podelimo? No, se to, vsega, kam pa je staco boli? A ja, za to, ja. Ja, ja, butas odgovor si dal. Reči, tele jutranje ure za muzikante, včeraj smo špilali. Vabljeni, da nas pokličete, saj ansambl Lunca v tem trenutku in šola odrskih umetnosti Vokal Beka Studio na čelu z Boštjanom Korošcom, ki ga lepo pozdravljamo, direktorja našega festivala. Da pokličete, saj vam podeljujemo tudi mi dve karti za naš festival, ki bo v petek, 1. aprila v Šmarju pri Jelšah 19.30. Pesem Lunce, torej, pa zraven seveda za organka, koš za biološke odpadke in pa torej podeljujemo dve karti naslednjemu, oziroma tisti, ki bo spoklical, pa bo si želel tale Evo, koncert in to gledati, pa dobi dve karti, ne? Tako je. Tako. Eden dobi dve karti, tu pa. Oh! Tukaj pa eden dobi dve karti, ja. Bravo, Alen. Eden dobi dve karti, tako da ja, nič, 90, 93, 61, 22. Šmarje, dejte se zdaj zbuditi, kje bo točno koncert? V kulturnem domu Šmarje pri Jelšah, kot ste navajeni, vsi, ki nas gledate, tu gre za tretji festivalski večer, že tretjič na isti lokaciji, kot tudi potem četrtič na samem finalu. In katera ura? 19.30, kar napiš. Koliko je tole? 19... Ja, zdaj si že mal... Zdaj sem že 19, že... tule tako jem dala. 19.30, ja. Torej ura. Evo, kar nastavite si, da ne vam takrat zvoni. Ja, 19.30, ja, takole. In kaj točno začnete? Definitivno. Definitivno. Točno. Nekoga imamo pa seveda na zvezi, da vidimo. Pozdravi, Žiga, lahko tudi ti? Lep dober večer, veš, imam jaz, ker imam drugo vdajo bolj večerno. Dober dan, ja. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Kdo je z nami? Tole pa je vaša poslušalka. Naša poslušalka, ja, krasno. Kako ste, gospa? Ste v redu na veliko noč? Ja, pogledajte me, bodo videli. Super. Gospa Marjana? Ja. Marjana? Bravo. Zdaj morate povedati telefonsko številko. Ja, se bom. 040. Ja. 847. Uh-huh. 220. Super, Marjana. A greste na koncert? Ja, prosim, ja. Aha. Evo, napišemo dvakrat v stup. Živijo, ne? Tako. Na blagajni kulturnega doma eno uro prej pridite, dobite karte. A ja, ne bom živila karte, polonca. Lahko pa ja se dogovorimo, tako pa bom jaz dala gostek, ja, prosim, no. Tako, odlično, super. Je bolj zihar, veš? Bolj zihar, okej. Lepe praznike. Lepo se imejte, srečno. Marjana, srečno nasvidenje, dodali smo torej Marjano v našo bolnico, pa gremo naprej, nič 90, 93, 61, 22. Draga družba, naslednjo pesem, ki jo bomo zapeli v živo, kaj smo se zmenili? Vmes pa seveda telefončke, z velikim veseljem spremo. Kaj smo rekli, da bomo zapeli? Ja, ti tako zdaj promoviraš danes morje, čeprav je zunaj še kar hladno, tako da, a biš nje eno morsko pravljico? Ja, gremo eno morsko, gremo takole skupaj, mal, ki je, ki so. A, takole gremo, mal, ja.
Ja, kadkoli se bomo sedli, čist. Tako. Jaz bom pa mikrofon držal, ja. Da boste vsi slišali, kako lepo Polonci poje. Ne! Ja, gremo. Ja, gremo. Evo. Veder se to igrava za blaki, morje buža poljublja tebi. Moji tihi nemirni koraki, milem pisku so drobne sledi. Na obali stojim čisto sama, se zagledam v stari pristan. Na vildani spominih iskala, tiste dni neizpolnjeni san. Niko sunčno in toplo poletje, ki nočnuje kot sunce v zakon. Je najljepše bilo doživetje, vedno vsega spominjala bo. Tu sem fanta z obale spoznala, bil je modri oči črni glas. Že tedaj sem spoznala, da vedel, o ljubezni je več kakor jaz. Ti moja lipa, mi bučica, je šepetal in objemal me. Dan svojih 17 rosnih let je od tam bili svet. Morska je najina pravnica, kakor papir na telanica. Po zlati cesti odšla na jug, ko mi dal zavije korju. Po zlati cesti odšla na jug, ko mi dal zavije korju. Bravo, odlično, morje pa morska pravljica. Joj, katerega leta je že bila tale pravljica, se spomnite? To pa že kar stara pesem, ne? 94. Zakaj ste zdaj Luko vprašali? Nekaj takšnega. On je, bom rekla, enciklopedija ali kaj? Ne, točno tako. Ja. Enciklopedija narodno-zabavne glasbe in se mi zdi, da je to bilo enega tistega leta, ko smo se mi rodili. Malo kasneje, malo kasneje. Jo, šele takrat ste se rodili. Okrog med 95 in pa 2000, nekaj tako. O, super. Naša telefonska številka je? Nič 90, 93, 61, 22, vabljeni seveda, da nas pokličete, veseli bomo vaše družbe. A to zdaj si se ti naučil te številke ali si jo gledal zdaj? A ti vidiš od tja? To so vse skrivnosti voditeljev. To imaš pek, očala. Ne, poglej, takle si jih približi, veš. Poglej, a vidiš? Niso fake. Niso fake, ne? Nimaš pa velik. Nimam velik, ne. Nimaš velik. A kak, zgledamo redo? Odlično zgledaš, taka profesorca. Nič, 90, 93, 61, 22. Mulci, vsi zdele gor, pa zdaj grad naslednjo pesem, katera bo žiga? Samo prijatelja. Ja. Ja, ne vem, po službe se dilo, pa si pa je zamislil. Če sva. A mi dva? Mi dva sva pa samo prijatelja, prijatelja, to pa je dejstvo. Prijatelja, prijatelja. Zavedno. Lej, dam ti takole, da boš prišel takole lahko uspešno do tega lepraca. Takole, ja, prijatelja takšna drugačna, ostanemo prijatelji, tudi to bi lahko rekli, a ne? Mi vsi, nič 90, 93, 61, 22, pa še vedno naša številka. Pokličite nas, danes podeljujemo torej dva koša za biološke odpadke, dva organka, sveče smo že podelili, morda seveda zopet prihodno nedeljo. Prijateljstvo je res lepo žiga, a ne? Ne klepetat! Takole, zdaj bi mogla očala med gor. V četrto torej, ansambel Lunca. Sama stopam po svetu, opažam kako se hiti. Še fanta roko dekletu in druža pa polna spodi. V mojem srcu še vedno prostora dovolj je za naju oba. Želim si, da spet stopi k meni, takrat si njegova srca. In ko me znova povabim na ples, vem, da rad me ima prav zares. Ni nima, kaj porečejo ti, sem brez krvi. Naj naju gleda
jo pozno v noč, ko vrtiva so plesu pojoč. Glasba in lunca, zabava za dva, a mi dva samo prijatelja. Da to je ljubezen, rana se imava, to važno je le, preskrbno zato se vrtiva, ker veva, kaj res je in kaj ne. In ko me znova povabi na ples, vem, da rad me ima prav zares, ni nima, kaj porečejo ti, sem brez skrbi. Naj naju gledajo pozno v noč, ko vrtiva se v plesu pojoč. Glasba in lunca, zabava za dva, a mi dva samo prijatelja. Gledajo pozno v noč, ko vrtiva se v plesu pojoč. Glasba in lunca, zabava za dva, a mi dva samo prijatelja. Bravo, bravo, prijateljstvo je zdaj govorilo, a ne? Vsi vi ste zelo dobri prijatelji. To je seveda prvo, a ne, Žiga? Najpomembnejše. Ja. Res je najpomembnejše. Imaš najboljšega prijatelja, kako mu je ime? Nimam najboljšega prijatelja. Nimaš najboljšega. Niti ne vem, če je zdravo imeti najboljšega prijatelja. Ne, Ana, ti imaš? Jaz imam Lunco za najboljše prijatelje. A. Ogromno prijatelje. Najboljšega pa ne. Tudi ne. Torej se prijateljstvo porazdeli in prijateljstvo deliš. Točno. Ja, Luka, ti? Tudi ne. Deno. Res ne. Enega pa prav gotovo imaš. Pa nimam. Pa nimaš. A ti je lahko Vili naš najboljši prijatelj, tvoj najboljši prijatelj? Pa ne vem, če pa lahko. Mirko? Pa ja. Pa dobro. Pa dobro, vse je Deno, srečne. Nekoga imamo na telefonski zvezi, Ana, hitro na papirčke, prosim. Kdo je z nami? Dobar dan. Dobar dan, vaše. Iz Velenja. Velenje, torej ja. Zdaj na pohodu, smo rekli, ime vam pa je? Fanika. Fanika, hitro napišemo še številko, Fanika. 070. Ja. 337. Ja. 385. Super, Fanika, smo zapisali. Vesele praznike še naprej padijo. Srečno nasvidene, fanči, leto odlično je bilo zdaj le tole. Na hitro ste povedala, take rabimo. Nič 90, 93, 61, 22. Luka, prines mi prosim organka. Kam gledaš na levo? Na desno? Čist gubljeni so danes tale lunce, ne? Ko luna jih... Ja, bravo! To ja. A mi znaš kaj več morda povedati o organku? Si se danes kaj že naučil? Upam, da. Kaj? Ja, v bistvu tukaj skrinjamo organske odpadke. No. Ja. Ježeš, daš noter, tudi olupke od banane lahko daš noter. Kaj pa potem? Kaj si še zapolnil, Luka? Torej vse to lepo spravimo not. Ja. Potem pa posipamo z temile mikroorganizmi. Tako. Bravo. Potem pa se to fermentira. Bravo, le še besedo fermentiranje ja, si zapomnil, ne? Bravo, Lu! In kaj dobimo pol? Potem pa dobimo v bistvu gnojilo, ne? Bravo. Tako. Jaz pa zdaj tule moram zmotiti. Ko? Posluši. Debci ne zapomne, kdaj imamo vaje, kam mora imeti obleče na špilih, a ti mu samo enkrat poveš in vse obvlada. Grem kar strah, izvoli. Lepo se pa kar knjiklo odprla. Daj, zabri mi jo. Ja, daj mi zabrina, lej, izvoli. Nič 90, 93, 61, 22, pa ne preveč zategnat, se ne hecam se. Številka torej za našega organka, a tak je Luka. Da si ne zapomnil, kaj se zelo dober človek je Luka. A, v redu, hvala. Torej, Luka, odlično si zapomnil. Še sprejemo, kar drž tvole, še malo organka. Sprejemamo torej telefonske klice, danes podeljujemo torej dva. Ana, kje je drugi? Aha, Alen ga bo vzel v roke, mislim, organka, takole. Eden na levo, drugi na desno. Sprejemamo zelo hitro, torej telefončke dajte vzeti v roke, zavrtiti nič 90, 93, 61, 22. A je že težko?
Niti ne, ne. Vse tja do 12. ure držiš organka, ja. Hitro, hitro, ne, Ana je že pripravljena torej za naslednji telefonski klic. Karte smo podelili, a ne Žiga? Tako je. Karte smo podelili, lahko pa še povemo, kateri ansambli tekmujejo na tretjem festivalskem večeru. Premierno zdaj tokrat na TV Celje. Ja. Ansambl Murni, kvintet, srčni muzikantje in pa navihani muzikanti. Predsednik strokovne komisije, kako čudno gledaš? Murni, tako ja. Murenček, poznaš to pesem? Poznam. Romana Krančan, ja. To je pesem mojega otroštva. Daj pa lepo zapoj. Ne, zdaj pa ne, ker imaš telefonske linije, pa te čakajo. Pa nekoga imamo na zvezi, Ana. Dobro jutro. Dobar dan, kdo je z nami? Halo? Kdo je z nami? Sonja. Sonja, hitro pišemo. Odkot nas kličete? Močle, Šmarje pri Jelšah. Super, številka? Moja številka? Vaša številka, ne nog. 041? Ja. 236? Ja. 005. Odlično. Sonja, boste pozdravili morda muzikante? Ja, pozdravljam Lunco. Bravo. Najbolj Amo, oziroma vsi so dobri. Odlično, super. Sonja, hvala lepa za klic, lepo se imejte pa lepe velikonočne praznike. Srečno. Hvala enako. Imamo papirček, gremo tukaj le noter, tu imamo kantico. Evo, tako. Še nekoga imamo na zvezi. Dobar dan. Halo, halo. Kdo je z nami? Aha, nič 90, 93, 61, 22. A bomo dali tole zdaj lahko malo dol, pa dejmo, kjero smo rekli, da še zapojemo, ha? Oglasi bodo zdaj, ja, počasi. Kjero še damo, kakšno? Dalmatinsko znamo kako? Na zadnjo gremo, zdaj že gremo naš ne. Komad. Ne, kar živo, tako ja. Ja, veš kaj, a smo že zapeli mamico? Ne, pa še nekoga imamo na zvezi. Dobar dan, halo. Kdo je z nami? Sveta z Mozirja. O, Mozirje so pa moji konci. Mozirje, dejte hitro telefonsko številko povedati. 031-808-50-612. In z nami je gospa? Vesele praznike. Gospa, kako vam je ime? Sveta. Sveta, evo, smo slišali. Vesele praznike. Vesele praznike, srečna, nasvidenje. Adio. Adio, gospa, vesele praznike je bila tole. Aha, tako, kaj boš povedal? Če spremljate naš Facebook profil Ansambl Lunca, lahko vidite tudi, z Alenom sva montirala do 3 zjutraj tole, kar je nastalo, za materinski dan smo presenetili naše mame. Ki imamo telefon? Enega selfija. Selfija bi imela. Ja, jaz grem na organka. Takole, hitro, a bomo, ti imaš, kdo bo? Žiga. Žiga, pet hitr tule spodih. Alen, pet. Prihajamo na cilj, hiter selfi, a to bo delovalo? Viš, da bo. A smo vsi not? Vidva nista? Ja, sva. Evo. A ja, tu nisva. Ne. Glavno so tam. Ne, čak, še enkrat. A zdrži pa jezik, kaj da je. Odlično. Sveta, na materinski dan smo presenetili naše mamice. Pelaj smo se glih iz Špila iz Ljubljane, pa smo se odločili avto odegrimo, ker nam je ravno sprot. Vse naše mamice pozdraviti in zapeti tisto lepo mamica, kakor Zarja. Imate video na Facebooku, pejte si pogledati. Amo zapeti delo v živo? Dajmo, no, gremo takole. Ja, pa gremo. Samo z nami pela. Ja, bom, to pa znam. Mamica je kako Zarja, zjutraj se snega. Ko v posteli še dete s sanjami igra. In zato nikdar mamice ne dam. Eno le na svetu širne mamico imam. In zato nikdar mamice ne dam. Eno le na svetu širne mamico imam. Bravo, oglasi. Ja,
Dobrodošli v drevesnici Omurika z več kot 40-letno tradicijo pri vzgoji sadik. Izkušnje drevesničarjev so združili v strokovno in skrbno vzgojo močnih in kakovostnih rastlin. Na površini 15 hektarjev vzgajajo široko paleto okrasnih kot tudi gozdnih sadik v trdnih klimatskih pogojih, zato so primerne za nadaljnjo rast kjerkoli v Sloveniji. Večina sadik, ki jih prodajajo, so iz lastne vzgoje. V njihovem prodajnem centru se lahko sprehodite med zimzelenimi in cvetočimi rastlinami in izberete sadike, ki bodo dolga leta krasile vaš vrt in okolico. Ponujajo pestro paleto različnih sadik, ki jih vzgajajo sami in jim pravijo naše, slovensko. Med njimi lahko najdete cvetoče grmovnice, trajnice, plezavke, pokrovne rastline, vrtnice, rododendrone, azaleje, iglovce in listovce za živomejo, sadike listovcev in iglovcev za pogozdovanje, sadike sadnega drevja, vse vzgojeno z ljubeznijo in veliko mero strokovnega znanja. Prav tako načrtujejo, urejujejo in vzdržujejo okolico zasebnih hiš, poslovnih stavb, javnih nasadov in parkov. Ureditveni načrt izdelajo na osnovi vaših želja in njihovega strokovnega znanja. V drevesnici Omurika vam svetujejo pri izbiri, sajenju in negi rastlin ne le za ureditev okrasnega dela vrta, ampak tudi za sadovnjake in večje parke. Veselijo se vašega obiska na Koroški cesti na Muti. Za vse prave vrtnarske nasvete pa jih lahko pokličete po telefonu ali pa pišete na njihov spletni naslov. Strokovnost in kvaliteta je njihovo vodilo. Drevesnica Omurika. Imate težave z biološkimi odpadki v gospodinjstvu? Vas motijo neprijeten vonj, gnitje, insekti, kupovanje dragih vrečk, dnevno praznjenje v zabojnik za biološke odpadke? Imamo rešitev! Koš za biološke odpadke Organko. Je nepogrešljiv v kuhini in ne privablja insektov. Odpadki v Organku ne gnijejo, prazniti ga je potrebno le enkrat do dvakrat mesečno. Kako uporabljamo koš za biološke odpadke Organko? Pred prvo uporabo najprej preverite, če je pipica zaprta. Obrnjena mora biti k napisu Close. Odstranite pokrov in s priloženo merico na dno koša potrosite pest posipa za biološke odpadke. Dodajte ostanke sadja, zelenjave in druge biološke odpadke. Velike kose razrežite na manjše zaradi lažje fermentacije. S priloženim ravnalom dobro potlačite odpadke. Z merico ponovno potrosite pest posipa. Koš zatesnite s pokrovom. Vsak tretji dan odprite pipico in odlijte fermentacijsko tekočino. Razrečite jo z vodo v razmerju 1:200 in jo uporabite kot gnojilo za rastline. Nerazrečeno lahko uporabite za vzdrževanje čistoče v otokih in za higienizacijo greznice. Postopek ponavljajte, dokler koš ni poln. Nato vsebino izpraznite v zabojnik za biološke odpadke. Ste lastnik vrta ali kompostnika, priporočamo uporabo seta za kompostiranje. Koš za biološke odpadke Organko, set za kompostiranje. Kako uporabljamo Organko set za kompostiranje? Ko prvi koš napolnite do vrha, z ravnalom potlačite odpadke in z merico dodajte 2 pesti posipa. Nato skozi pipico odlijte fermentacijsko tekočino, zaprite pokrov in pokrov dobro zatesnite. Koš postavite za 14 dni v prostor sobno temperaturo, da odpadki fermentirajo. V tem času nadaljujte zbiranje odpadkov v drugem košu. Na vsake 3 do 5 dni odlijte fermentacijsko tekočino. Po 14 dneh je postopek fermentacije zaključen. Odpadno maso zakopljite v zemljo ali jo odložite na kompostnik. V zemlji se že v 3 do 4 tednih spremeni v kompost prvega razreda. Kaj sodi v Organka? Van odlagamo olupke sadja in zelenjave, ostanke pripravljene hrane, jajčne lupine, čajne vrečke in drugo. Van ne sodijo tekočine, velike kosti, papir ali pepel. Sveče Šeško. Nudimo vam nove steklene ekološke sveče na parafinsko olje z gorljivostjo do 30 dni. Velika izbira žalnih setov in dišečih sveč. Sveče Šeško Celje.
času super zima s Swiftom. Že od 9999 evrov, gorivom v vrednosti 500 evrov in kompletom zimskih pneumatik na platiščih. Ne izbirajte med tem, ali boste videli na blizu ali na daleč. Izberite izgled. S progresivnimi stekli Varilux uživajte v popolnem vidu in popolnem izgledu ob vseh priložnostih. Sedaj lahko dobite dva para progresivnih stekl Varilux za ceno enega. Moj specialist je As. Sklenite svoj krog varnosti in zavarujte svoje zdravje s paketom Specialisti in zdravila v ugodni olimpijski ponudbi. Adriatic Slovenica. Z olimpijci že 24 let. Ali pri izbiri barv sklepate kompromise? Morda, ampak ne z nami. Spektr Žalec. Specialist za barve številka 1. In je ona kuhala našim odrom. Tako. Ja, kar čvekaj, Luka čvek, oziroma Žiga čveka. Žiga, rad kuhaš? Ja, rad kuham, sam pomivam pa ne rad. Pa dobro kuham, nemaš misla. A to je zdaj ja, poudarek na dobro. Okej. Okay. Imaš rad rožica sicer tudi? Rože... Nek, imam rad kaktuse, kdor jih uvršča med rože. Bomo pa zelo hitro pokukali ne, in vas povabili ne, v drevesnico Omorika za kratek čas, za minutko dve, tik pred koncem, da vas povabimo na Koroško cesto 44, da si seveda pridete, evo, tukaj imajo odlične, predvsem pa poudarek na slovenske. Ne, slovenske sadike vzgajajo jih torej na slovenskih tleh pri nas, na Koroškem, torej Koroška cesta 44, na Muti. Zdaj je ravno pravi čas za pravi izbor, pa tudi za načrtovanje, kje in kam, katere rastlinice boste torej posadili. V drevesnici Omorika vam seveda so v veliko pomoč, svetujejo vam, kam sadike posaditi, namreč kot veste, kot vemo, ponavadi pride do rahlih problemov, ne, ker rastlinice preveliko skupaj damo, preveliko rožic skupaj, rastlinice, ki ne sodijo skupaj in potem ne delajo tako, kot bi morale. Zato vam v drevesnici Omorika svetujejo in seveda svetujejo, kakšne rastline posaditi skupaj. Pridite, oglasite se torej pri njih na Koroški cesti 44 na Muti. Tukaj lahko vidimo drevnine vseh vrst. Sicer pa je torej so vrata drevesnice odprta tudi ob sobotah, drugače pa do 17. ure med delovniki, torej od ponedeljka do petka. Sobote pa so tiste, ki so odprte oziroma do 12. ure. Tako da prisrčno dobrodošli, da pridete tja gor na Koroško. Rožic, Žiga si rekel, niti nimaš tako rad. Rožice rad bolj poklanjam, kakor sprejemam in imam doma. Kak nežno, lepo. Ana, kaj pa ti pa rožice? Poglej, tukaj jih lahko vidimo, kar nekaj različnih sort imajo drevesnice Omorika. Jaz jih rada občudujem. Zdaj poznam, zdaj spet selfija delamo. Poznam jih mogoče malo manj, veliko bolj, pa v bistvu moja mami jih ima zelo rada in jih imamo tudi doma zelo veliko, tako da prepuščaš. Prepuščam mami za enkrat, bomo pa videli, kaj v bistvu nekateri pravijo, da ko postajamo starejši in zrelejši, potem tudi rožice pridejo na vrsto. Ja, Luka, ti rožice tudi poklanjaš rad? Ja, zelo rad. Katero vrtnico? Vrtnica je tista, ali katera druga? Ja, vse več, da je vrtnica. Ej, daj, sproti je zmisla, daj, poznamo mi tole. Ja, Alen, ti? Ja, ti tak, pa turški najgona, bom... ne? Kaj pa je to? To pa res ne vem. Pa gorenskega, no? Aha, ja, to pa poznam. Poznaš. Ja, imam enega, sam je umeten. Tako, kako ni treba zalivati. Tako da, kaj, rožice tudi ne, bolj imam malo, rožice doma in... Nažalost, ena že malo ovenela. Tako da mami, staršem prepuščamo. Mami, zali prosim. Zali prosim, tako. Odlično, hvala lepa fantom za tele seveda fotografice, drevesnice Omorika. Zdaj pa, draga družba, skrajni čas, da izžrebamo dva, ki bosta dobila organka. Ja, prišli smo do konca. Hitro ura teče, ne? Zelo hitro ura teče. Zelo. Pa smo rekli, ne, ura pa pol. Takrat, ko smo v dobri družbi in to ponavadi smo ansambl Lunca,
Ker pozabimo na čas in potem nas začne celo preganjati. A ste v dobri družbi? Definitivno. Super. A ste se milo uredo? O, super. Kaj smo reči? Vsakeč, ko smo pri tebi. Tako kot da bi prišli k mene na odnevno sobo. Ja, je nekaj takšnega, ne? Tak, čist, tokrat ne? Smo že bili skupaj, da nam je zdaj že čist domače. Tako da, v bistvu, ja, sam... Še pridemo. Vete kaj? Jaj, čak. Sam tisti, ko pridejo, pa ponovaj tudi kaj prinesel, ne vem kaj, malo kruhca, malo... Ja, mi smo zdaj računali, ne, kaj doma smo že imeli žegen. Pa smo računali, da bo tule bogato obložena miza. Žiga, žiga, ne računajte na nas. Se ne, ja res, danes... O, prinesemo naslednjič, prinesemo. Prav gotovo bi danes bila kakšna potička Brglezova tukaj dobrodošla, le sicer nimam potičke bom rekla, realnosti, imam pa v virtualnem... Super, zdaj nam bo pa slikce ponudila. Kjer ko vas boš? Ja, ker tega, ne. Luka, kjer ko vas boš ti? Eno jagodno torto pravkar kaže. Kjer torto boš? Toto največjo, te pa krofe, a ne? Takole, Brglezovi vas seveda vabijo v vse Brglezove poslovanice. Evo, tukaj le manj kolendarček, to je bil februar, zdaj smo še na marcu, ne? Pa ne? Pa ne dolgo več. Ja, zdaj je še marec. Hvala Bogu. Marec? 1. aprila se pa začne april, ne? Čak, da vidimo, 1. april pa pride na... Tako je ponavad. Se pa začne april. Evo, 1. aprila, poglejte, tule, na petek. Na petek vas pričakuje ansambel Lunca v Šmarju pri Jelšah na pesmi Lunce. 19.30 kulturni dom, pridite. Tako, evo, in tukaj le vas vabi tale kolendarček, Brglezovi, torej keksi vas vabijo, kruh potem, ne? Kaj smo mi? Mi smo juli, ne? Jaz vedno, ko grem kolendar dobim, grem vedno na juli prvo, a veš? Še kaj sva z Alenom, sva rakca tle. Kaj si ti? Kje? Jaz sem 27. juni. Ti si pa? Jaz pa gih 23. Gih Alen je pa 23. Si, na četrtek. Jaz grem pa na juli. Oh, krofi! Zdaj tle krofi. Masni krofi, slastni, Brglezovi so najboljši, tako da ja. Miha, izžrebaj, pomešaj, prvega, prvo. Da gre, da gre. Zdaj pa. Da gre. Kje rad gospamo? To pa je. Za prvega organka torej. Kaj na glas? Marija. Marija iz Celja, odlično, to je prva, ne, gospa verjetno, ki je poklicala po mojemu, ne? Ja, za tista, ko je klicala druga, bo potem verjetno druga. Čaki, moram zapisati. Marija, organko, iskrene česti, dajmo malo zaploskati, no! Luka, dej pa še ti, prosim, zdaj izžrebaj, pomešaj. Ja. In dobili smo? No, Marijana iz Šentjurja. Bravo, čestitke Marijana, dajmo zaploskat. Marijana iz Šentjurja, organko. Takole, iskrene čestitke, draga družba. Končali smo, še ena pesem na hitro. Katera bo, Miha? Tukaj in zdaj. Dajmo se seveda preseliti. Ti delaš na televiziji? Ja, tako. In pred tabo sem šel zdaj kamero. Tako, zdaj na televiziji pa gre pred mano, tako. Pa dobro, ti delaš pa tudi na televiziji, ja. To so pacijenti, le, to so težki pacijenti, tako da dober dan, se je velika noč, oproščeno jim je. Pa te imamo radi, hvala še enkrat za povabilo. Lepo, odlično. Lepo se imejte, draga družba, umireno, predvsem še jutri, potem torek, novi delovni dan, delovni teden, kakorkoli že. Prihodno nedeljo se zopet vidimo. Čestitke seveda vsem mamicam, kajti materinski dan je za nami, mamica, tudi tebi čestitke. Da boš rekla hvala lepa mi potem, a ne? Ja, lepo se imejte, srečno nasvidenje, tukaj in zdaj ansambel Lunca. Čau, nasvidenje. Padel je mrak, padla je noč, hodil po mestu, sem čakajoč. Megla prekrila je varnost luči, ostal sem sam v temi. Vsake tog časa pogledam za sabo, če kdo mi kot vampir krije ramo. Ozrem se prav počasi, korak poznam na svetu mojih san. Samo še sence padajo, na mestu časa pravljico.
divje poljubljava se močno. Kod vaki dogusta par, življenje za nju je dar, trno te primam za roko. Mi rečeš da ti je lepo, konča se najnikoli ne. Če ne drugače čas za cilj rane vse. Navdušenje, ki jo te poti, veselje, ki te dobro sprosti, občutek, ki želiš si ga, nocov je tam, ne za naju dva. Sem noči, ti ga zdaj ni, samo mi dva sva tukaj in zdaj. Želim si te, drugo pozabim se, ker s tabo svetljivši je. Samo še sence padajo, na mesto čas za pravljico. Divje poljubljava se močno, kot vaki dogusta par. Življenje za nju je dar, trdno te primam za roko. Mi rečeš, da ti je lepo, konča se najnikoli ne. Če ne drugače čas za cilj rane vse. Konča se najnikoli ne. Če ne drugače čas za cilj rane vse. Svetlica, svetlic, ponosim simbol je naših goric. Če sonca dovolj je, pa tudi dežja, ko pride jesen, sad čudežni da. Klopoci prepivajo pisem glaso, oznanjajo nam, spet rad se bo šlo. Se jagoda zrela, že v brindi smeji, iz priše pa mož se prvi cedi. Na Štajersko gremo, kjer zidan si lušno nam bo. Konzarček za nas, konzarček za vas, zapojmo si na ves glas. Na Štajersko gremo, kjer zidan si lušno nam bo. Konzarček za nas, konzarček za vas, zapojmo si na ves glas. Bi rad poizdal, o pameti pi, če ne ti bom žal. Na zdravi stekletom poglejo v oči, resnico srce iz njih govori. Na Štajersko gremo, jer zidan si lušno nam bo. Konzarček za nas, konzarček za vas, zapojmo si na ves glas. Na Štajersko gremo, kjer zidan si lušno nam bo. Kozarček za nas, kozarček za vas, zapojmo si na ves glas. Na Štajersko gremo, kjer zidan si lušno nam bo. Kozarček za nas, kozarček za vas, zapojmo si na ves glas. Kozarček za nas, kozarček za vas, zapojmo si na ves glas.
Thank you.